Daruj energijo za življenje. Pomankanje krvi v Sloveniji je večji problem, še posebej v poletnih časih, ko so nesreče na cestah pogoste. V tem času že samo ena večja nesreča lahko povzroči pomankanje zalog krvi v državi. Da bi ta problem rešili, potrebujemo več krvodajalcev v naši bazi, ki bi bili v takih primerih vedno na voljo. Dve državni instituciji se že več let brezupno borita proti temu problemu. Daruj energijo za življenje. Darovati kri pomeni reševati življenja, zato smo zasnovali žive obcestne plakate, na katerih so sedeli pravi ljudje, ki so se zahvaljevali mimoidočim. S pomanjšanjem logotipa smo povečali srca ljudi. Znane slovenske zvezde so se nam pridružile brezplačno, med njimi Oskarjevec, Branko Đurić Đuro ter tudi drugi umetniki in javne osebnosti. S tem, ko nismo razkrili motiva akcije, smo povzročili veliko zanimanja. V medijih je završalo. Dan kasneje smo pojasnili vse. Akcijo smo zagnali na več kanali, vsi pa so ljudi usmerjali na spletno in Facebook stran. Obiskovalci so si tam lahko ogledali trenutne količine zalog krvi in akcijo podprli tako, da so takoj darovali kri, se vpisali v spletno krvodajalsko bazo, širili besedo naprej tako, da so akcijo delili s prijatelji na Facebooku ali pa si za profilno sliko namestili sliko svoje krvne skupine. V Zavodu Republike Slovenije za transfuzijsko medicino smo vsak teden organizirali novinarsko konferenco skupaj štiri s slavnimi zvezdami, s predstavniki medijev in zdravstva, s člani uprave Petrola in njihovimi zaposlenimi in predstavniki poslovne javnosti, ki so ob tej priložnosti tudi darovali svojo kri. Sporočilo se je začelo širiti po medijih. Rezultati so presegli pričakovanja. Nadpovprečen obisk spletne in Facebook strani, ki ga je spremljala živahna razprava o krvodajalstvu. Na pomoč so nam priskočili tudi nekateri prijatelji. Motoristi so akcijo vzeli s seboj na pot. Twitteraši so postali naši glasniki. Prejeli smo dve brezplačni Facebook aplikaciji. In priljubljen lokalni bar je v našem imenu organiziral Code Red Party. Zabeležili smo 310 brezplačnih objav v medijih v skupni vrednosti več kot 360 tisoč evrov. Toda najpomembneje, v samo enem mesecu nam je uspelo aktivirati 10 tisoč krvodajalcev, kar je 10% več kot prejšnje leto in največ v zadnjih 10 letih. V krvodajalsko bazo se je vpisalo 1300 novih krvodajalcev in Petrolov ugled je dosegel rekordne višave. Akcija, ki je prerasla v gibanje, je dokazala, da svet lahko spremenimo na bolje le tako, da dajemo drug drugemu energijo za življenje.